Hej, hej punce, dobrodošli v novem vlogu. Tokrat se javljamo iz Amerike, to je naš prvi vlog. In v tem vlogu vam bomo pokazali utrinke našega prvega tedna. Mi smo se namestili, zdaj trenutno smo mi dva za Majem šla ven, ker gremo v šolo po Mijo. Ful je vroče, danes je kar 23 stopin, a Maj si je že sezul z okničke in je čist vroč, tako da imamo zelo lepo vreme. Moram potrkati, da bo trajalo. Ja? No, torej v tem vlogu vam bom pokazala utrinke, kako smo se namestili oziroma kako smo potovali. Sem smo šli za Alešom, Aleš je bil tukaj že 2 meseca, mi pa smo se na pot odpravili prejšnji teden v sredo do povdan. Prvi let je bil iz Zagreba do Frankfurta, leteli smo 1,5 ure. Letalo je bilo res zelo malo, jaz bi rekla, da je bil kot avtobus, zato ker je vse ružilo v glavnem. Kar nekaj. Bilo je čist polno, tako da nismo imeli nekaj prostora, a Maja tam spal mogoče 20 minut, pa urce. Ko smo prileteli v Frankfurt, smo se vkrcali na letalo za Dallas. Ta let je bil zelo dolg, trajal je kar 10,5 ure oziroma 11. In v Dallas smo prispeli po naši uri ob pol enajstih, enajstih zvečer. Ker smo pa 7 ur zamika, je bila tukaj ura 3 popoldan, tako da Aleš nas je tukaj že pričakal. Tako vam bom posnela nekaj posnetkov iz letala, kako je potekalo. Ama je bil ful priden, z Mijo itak ni težav, Mija je tak velika, da se sama zamoti. Ne vem, pogledala je Harry Potter filme, malo je igrala igrce, potem imela neko revico zraven, tako da nobenih problemov, res. Medtem ko Amaj, ker je bil let popoldan, je bil seveda buden in ker je bil buden, ga je bilo treba kar animirati. V prvih 5 urcah je spal nekje pol ure, potem pa nič, tako da midva smo se malo sprehajala po letalu, malo smo gledala televizijo, potem tudi igrala igrce, da mu je bilo pač zanimivo. Leteli smo z American Airlines in smo imeli res veliko letalo, njihov Airbus, ki je bil praktično prazen. Na letalo je bilo vse skupaj 30 ali 29 ljudi, tako da katastrofa. V bistvu za nas je bilo to super, zato ker smo imeli res prostor, vsak je imel svoj sedež, ker Amaj glede na to, da še ni star 2 leti, nima svojega sedeža oziroma mu ta ne pripada, če ga posebej ne doplačaš. In ker še tretiram kot malček, smo rekli, da ga ne potrebujemo, tako da smo bili zdaj res vsi komod. Sedeli smo na desni strani letala, imeli 3 sedeže, a Maj se je lepo razkomotil, prav tako Mija in sta potem lahko skupaj počivala in spala. V sredinskem delu letala ni sedel noben, je bilo popolnoma prazno in pa par ljudi na levi strani, tako da v bistvu to je to. Stevardes in stevardov je bilo skoraj enako kot potnikov, tako da. Zanimiva izkušnja, no, na tak način še pa res nisem letela. Ne? V glavnem, ko je bila ura 7 zvečer, je to Amajeva ura za spanje in takrat je on zaspal in je spal, no opa, in je spal 2 urci pa pol in potem sem zaspala tudi jaz, tako da smo si lepo odpočili in varno pristali. Tukaj vam bom predvajala tudi posnetek, ko nas je Aleš posnel, ko smo prišli z letala. Je sicer za story format, ampak nič hudega. Samo toliko, da vidite, koliko prtlage smo imeli. Imeli smo res ogromno prtlage. 3 velike kavčke, ročno prtlago, zimsko vrečo za malega. Ker sem pač mislila, da bo ful mrzlo, ker ko smo se z Alešem pogovarjala, je bila tukaj ledena nevihta, kar je kar pogost pojav. No, trenutna situacija je taka, da sem jaz tu v kratkih rokavih in je res toplo. Se pa vreme seveda pač kar spreminja, tako da za vsak slučaj imamo mi tudi zimske stvari. No, v glavnem spakirali smo večinoma itak zimskih stvari, tako da vreme se kar hitro obrne, bomo videli, kak bo. Skratka, kje smo nameščeni? Mi smo zdaj trenutno v mestecu Loudoun, to je blizu Oklahoma. Oklahoma je večje mesto, nismo še bili tam. Gremo naslednji vikend, ker ta vikend že imamo zaseden. Bivamo tukaj znotraj vojaške baze, kjer so pač nastanjeni vojaki oziroma vojaške družine, ko pridejo na šolanje. Imamo svoje stanovanje, v katerem sta 2 sobici, v enem sta Mija in Amaj, v drugi sobi pa midva, potem je dnevni prostor in pa kuhinja ter jedilnica skupaj, tako da nam je čist prav lušno. Stanovanje vam pokažem drugič, v tem vlogu boste pač videli utrinke našega prvega tedna in kaj smo si šli pogledat. Prvi krajši izlet je bil tukaj v okolici, v en park, kjer je polno prerijskih psov. To so taki mali glodavci, v bistvu take talne veveričke, malo večje in jih je res na 100. Ko se jim približaš, se skrijejo v tunele, te rove imajo po celem, več kilometrov dolge in pa vedno je nekdo na straži, tako da, ko se jim približaš, začnejo
se oglašati. Njihov zvok je podoben lajžu, zato jih tudi imenujejo prerijski psi. A Majo in mi je bilo to ful zanimivo, tako da smo bili kar nekaj časa tam in gremo tudi danes tja. Zraven je tudi jezero, kjer je polno račk, ptic, danes jim nesemo kruhec, da hrana ne gre v nič, tako da jo odnesemo račkam. Šli smo gledati tudi bizone, ki so, ne vem, 20 minut stran od tukaj. Ful je zanimivo videti take mogočne velike živali v naravnem okolju. Zelo veliko jih je, ampak moraš imeti res srečo, da jih vidiš od blizu. Ko sem gledala Aleševe posnetke, so jim bizoni prav prečkali pot in je to res wow. V glavnem vsi avti se morajo ustaviti, ker itak ne moreš mimo. Bog ne da, da se zaletiš, ker ne vem, imaš ogromno škodo na avto, njim pa verjetno ni nič. V glavnem mi smo jih tudi videli, bomo pa še šli, tako da jih bomo videli in poslikali od bližje. Tudi tukaj vam spustim posnetek, pokrajina je res fantastična, je čist drugače kot pri nas, je tudi drugi pas, malo niže k ekvatorju, zato je tudi topleje. Zanimivo je to, da je še vedno ful lepo vreme in pa vse v takih bež odtenkih, kot sem rekla, tako da poleti mora biti tu res prav vroče. Skratka, jaz se počutim kot v filmu, zato ker, ko vidiš te table, Texas, Kansas in pa potem te njihove truck stope, šli smo tudi na kavico, kjer nam je gospa točila kavo in njihove klasične džezvice, ki jo vidimo v filmih in pa potem seveda ameriške palačinke z javorjevim siropom, ful dobre, tako da to še gremo, ker to je čist blizu nas. Malo smo šli tudi po trgovinah, noro, mislim, mi smo v take male mesto, ampak jaz že vem, da sem pred stvari vzela zraven, zato ker je tu ogromno stvari. In dejansko je v teh outletih tako, kak naletiš. Jaz sem si že kupila neko torbico, pa neke zokničke, pa Mija nekaj, pa Aleš itak, tak da. Malo smo že šopingirali, to mislim, da je bilo prvi dan, kaj smo prišli v četrtek, ja. V sredo smo prišli, v četrtek smo že bili v prvi trgovini. Verjetno bomo mogli na koncu, ko se bomo vrnili, dokupiti kavčke, ker bomo imeli toliko stvari, ne vem, predvidevam. Aha, no na hitro, na Instagramu ste mi postavili tudi ogromno vprašanj glede COVID-a. Mi smo pač potovali, zato ker je Aleš že bil tukaj in je bila to službena pot, drugače ne bi niti dobili vi, oziroma nam jih ne bi odobrili, ker turističnih letov v ZDA trenutno ni, zato je bilo tudi tako prazno letalo. Potrebovali smo negativni test za COVID, opravili smo ga 2 dni prej, ker ima veljavnost 48 ur, tako da je mogel biti narejen čist na novo in testirani smo bili vsi trije. Nažalost so testirali tudi Amaja, ampak to ni izgledalo kot pravo testiranje, ampak to samo nekaj malo približno, toliko da so pač rekli, da je bil testiran. Smo potem dobili rezultate, da smo lahko leteli. Ta test smo mogli predložiti na check-inu, drugače ne bi mogli leteti in to je to. Jaz upam, da boste v videu uživali. Skratka, če vas kaj zanima, mi spodaj napišite komentarje in vprašanja, kakšne videe bi radi gledali. Mi bomo tukaj do nekje aprila, tako imamo planirano, tako da v tem času bo nastalo kar nekaj materijala in seveda utrinke delim z vami. Če ti bo video všeč, ne pozabite stisniti lajka in se naročiti na kanal. Če mi še ne slediš na Instagramu Dream Team Travel Note, to je moje uporabniško ime, tam lahko vidiš naše dnevne zgodbe in spremljaš vso dogajanje. Če pa imaš za mene kakšno vprašanje, mi ga pa kar napiši in ne pozabi se naročiti na kanal. Se vidimo, čau! Delo, ne? No, tako da to je to.
čez 5 ur pa pridemo na končno destinacijo. Mit dem Flug bieten wir Ihnen dann Eis an mit Getränke. 1,5 Stunden vor unserer Ankunft in Dallas Fort Worth servieren wir Ihnen einen Imbiss mit Getränke. Zur Unterhaltung bekommen Sie während des Fluges Hauptfilme. Das beträgt jetzt 3 Uhr. Lutschka, Sie brichgau? Hier, Lutschka. Wir möchten Sie jetzt bitten, Ihre Aufmerksamkeit auf den Du, ihr Lutschka. Bravo. A moje lučkar. Kje je lučka? Nima časa. Kje smo, kje smo? Pili smo v Dallas. Mi ja iščem masko, ker je itak ne najdena. Prišli smo pa s tem letalom. Boš jedo palačinko, amaj? Pa samo. Thank you. A to máš med, kde to maple syrup. Ja, ja, zdaj bi bilo štěný. Našli? Bizone. Kaki so? Thank you.
pomahal mamici? Ujeja, tu. Vidi zdravo. Ab. Ab. Opa. Je lepo tukaj? Ja. Aleška, si bil ti že tukaj, pa si nas popeljal na izlet? Vjet, zakaj se gre, ne? Prišli smo hraniti račke in meni se zdi, da nas bojo pojedle. Le, Mija, prva obiskovalka je tukaj. Mija pa s kruhom. Jo, da, Olje, poprosim, pozdje. Kaj je to, Olje? Mija. Drugo, zdaj malega, ne? Kaj je si, on? No, to je napadalno. To je neka požrešna. Tu pridem ja okoli, no do nas. Amaj? Pik. Bam, bam. Bam, bam. Bam, bam. Mama, reči Ata. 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 Fride. Še, Adi. Še. Pridi. Še. Še. Srečen sem. Thank you.
Daj, daj.